Danes v Pomurskem dnevniku. Ukinjanje mlečnih kvot. Jože Horvat v studiu TV Ideja. Petrol Geoten vložil kazensko ovadbo. Evropski teden cepljenja. Vreme jutri bo zmerno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Evropska unija je 1. aprila po 30 letih ukinila mlečne kvote. Kmetje se bojijo, da bo zaradi tega prišlo do znižanja odkupnih cen mleka. V pomurskih mlekarnah pa v ukinjanju mlečnih kvot vidijo nov poslovni izziv. Da situacija v govedoreji oziroma v mlekarski panogi, ki v Sloveniji sodi med najpomembnejše kmetijske panoge, ni rožnata, nam je potrdil tudi kmet Damjan Kuzma iz Kakovcev, ki ima v hlevu kar 150 glav živine. Pravi, da je v mlekarski panogi, s katero se pretežno ukvarja njihova kmetija, največ težav prav v cenah mleka. Cena je padla za 30%, zaradi te ukinitve pravijo kvot mlečnih. Država ali kupce, ker se bavijo trgovce z mlekom, ko jim mi kmetovje prodajamo, so pač izkoristile, že čez pol leta so nam že ceno zniževali na ta račun, ko se mlečne kvote ukinile. Po besedah Kuzme naj bi se zaradi napovedi ukinitve mlečnih kvot v zadnjega pol leta cena mleka postopno zniževala in naj bi tako leto spadla za 30% glede na leto poprej. Že zdaj pa je zaslužek kmetov vsak mesec nižji. Trenutno eno leto nazaj je 3700 evrov mesečno manj prihodka imamo z mleka. Zaradi tega padca cene. Za samo kmetijo to pomeni, trenutno samo plačujemo čeke in ni denarja, ko bi se razvijali in kmetijo usposabljali. Kuzma je skeptičen, kako bo ukinitev mlečnih kvot vplivala na govedorejo oziroma mlekarstvo. Boji se, da kmetje ne bodo več mogli preživeti, da bodo travniki zaraščali. To je trenutna situacija govedoreja. Mlekarstvo je pač hrbtenica kmetijstva in če to pač uničijo, ne vem, kaj bomo s travniki, pač zaraščalo se bo. Kmetje pa ne bomo mogli preživeti. Ne moreš ti 1000 evrov vložiti, pa pol za tisto stvar dobiš 800 evrov nazaj. Mogoče to mesec, dva gre, pol pa nimaš več sredstev, ko bi kmetijo naprej obdrževal. Naprimer, mi smo tukaj avstrijske meje, sosedje. V Avstriji je naziv kmet na prvem, drugem mestu. Pri nas v Sloveniji kmet je na zadnjem mestu. Na drugi strani pa pomurske mlekarne v ukinitvi mlečnih kvot vidijo nov poslovni izziv. Po njihovem mnenju bo podobno kot za njih tudi za pridelovalce mleka ukinitev mlečnih kvot nov poslovni izziv. V tokratni oddaji iz našega studija lahko prisluhnete pogovoru s pomurskim poslancem iz vrst Nove Slovenije Jožefom Horvatom. Slednji je pokomentiral trenutno politično sliko v Sloveniji, zaupal pa nam je tudi, katere ukrepe za ustvarjanje pozitivnega gospodarskega okolja bi bilo potrebno po njegovem mnenju nujno izvesti. Mi mislimo, da je ključna naloga te vlade in katerekoli ta, da ustvarja boljše poslovno okolje. In mi smo rekli, da to boljše poslovno okolje bo nastalo šele takrat, ko bomo gospodarstvo prvič davčno razbremenili, drugič, ko bomo zmanjšali birokratske ovire in ko bomo Slovenijo odprli, internacionalizirali. Slovenija je danes po mojem trdnem prepričanju skoraj da še vedno hermetično zaprta za tuje vlagatelje. Glede na število zaposlenih v letu 2008 in vemo, da smo jih praktično potem v letu 2009 in 2010-2011 izgubili okrog 90 tisoč, smo mi izračunali, da ta trenutek potrebujemo novih okrog 60 tisoč delovnih mest. Seveda se to ne da narediti čez noč, ampak z novimi 60 tisočimi delovnimi mesti, seveda z visoko dodano vrednostjo, ne z minimalno plačo, bi lahko prišli tudi do uravnotežene javnih financ, bi lahko prišli tudi do vzdržne pokojninske blagajne, zdravstvene blagajne, lažje bi financirali šolski sistem in tako naprej.
Petrol Geoterm je proti neznanemu storilcu na policijski postaji Lendava vložil kazensko ovadbo zaradi namernega onesnaževanja okolice sanirane in nedelujoče vrtine PT95. Rezultati odkopa zemljine so pokazali, da je bila slednja onesnažena le površinsko, kar kaže na to, da so bili vidni črni madeži posledice namernega onesnaževanja okolja. Odkop je tako še enkrat potrdil, da onesnažene zemljine ni posledica proizvodnje ogljikovodikov, temveč da je bila zemlja onesnažena od zunaj. Na lokaciji je bila po plasteh odstranjena onesnažena zemlja na površini približno 3 m x 1,6 m, ki je pokazala, da je bilo onesnaženje na dan pregleda vidno do globine približno 30 cm. Na dnu pa je bila vidna čista glina sive barve in brez onesnaženja. Na podlagi pregleda obstajajo indici o namernem zunanjem onesnaževanju okolice vrtine PT95. Zato je Petrol Geoterm zaradi namernega onesnaževanja okolja vložil kazensko ovadbo proti neznanemu storilcu. Kot je povedal Miran Jug, direktor Petrol Geoterm, sta varovanje okolja in zdravje ljudi njihovi primarni skrbi pri pridobivanju ogljikovodikov. Namerno onesnaževanje okolja je nesprejemljivo in lahko tudi nevarno. Zaradi navedenega so se odločili vložiti kazensko ovadbo proti neznanemu storilcu, ki je v okolici nedelujoče vrtine PT95 namerno razlil mineralno olje. Odkop je sicer del preiskave, ki poteka zaradi prijave o domnevnem onesnaževanju zemljine s surovo nafto, v neposredni bližini sanirane in nedelujoče vrtine PT95. Klub prekmurskih študentov bo v soboto 9. maja organiziral drugo pomursko študentsko zaposlitveno konferenco Karisfero. Tudi tokratni glavni cilj bo spodbuditi mlade k aktivnemu pristopu iskanje zaposlitve in razmišljanju svoje karierni prihodnosti ter možnostih na trgu dela že v času študija. Na konferenci se bodo zvrstila predavanja in delavnice, ki jih bodo vodili izkušeni predavatelji iz različnih področij. Seznanjeni bodo s prvinami osebnega brandinga, podjetništva, spoznali bodo, kakšne so lastnosti dobrega in izstopajočega življenjepisa ter motivacijskega pisma, kako se predstaviti na družabnih omrežjih, kako iskati delo v tujini in kako se pripraviti na zaposlitveni razgovor. Konferenca bo tako skozi različne vidike ponujala odgovor na vprašanje o tem, kaj lahko študent že danes stori, da bo v prihodnosti bolj zaposljiv. Druga pomurska študentska zaposlitvena konferenca bo v soboto 9. maja v prostorih Murske republike. Pričela se bo ob 8.30, trajale pa bodo popoldanskih ur. Evropski teden cepljenja poteka od 20. do 25. aprila s sloganom Zavezanost k cepljenju. Svetovna zdravstvena organizacija je ta teden cepljenja razglasila, da bi spodbudila zavedanje vloge cepljenja za zdravje in opozorila na pomen cepljenja za izkoreninjenje nekaterih nevarnih nalezljivih bolezni. Cepljenje je rešilo več življenj kot katerikoli drug javnozdravstveni ukrep. Najpomembnejši cilj cepljenja je učinkovita zaščita posameznika pred boleznijo. Posameznik se s cepljenjem zavaruje pred mnogimi, pogosto zelo nevarnimi boleznimi, med katerimi je kar nekaj takšnih, za katere ni zdravila, ali pa je zdravljenje zaradi odpornosti bakterij na zdravila ni več uspešno. V zadnjem času v različnih državah Evrope in tudi pri nas spremljamo ponovne izbruhe ošpic. Izbruhi ošpic se pojavljajo zaradi povečanega števila ljudi, ki proti ošpicam niso bili cepljeni in so zato dovzetni za okužbo. Leta 2013 smo v Evropi zabeležili 31.685 primerov ošpic, kar je za 348% več v primerjavi z letom 2007. Največje število bolnikov je bilo v Nemčiji, Italiji, Bosni in Hercegovini in na Hrvaškem. Z ošpicami se v zadnjih letih srečujemo tudi v Sloveniji. Le letos smo do sedaj zabeležili 17 bolelih z ošpicami, od teh jih je vsaj 8 povezanih z vnosom iz Bosne in Hercegovine, 2 pa z vnosom iz Avstrije. Vremenoslovci pa za prihajajoče dni napovedujejo jasno in suho vreme. Danes opoldne je bilo v Prekmurju zmerno jasno. V Krajinskem parku Goričko so namerili 13, v Murski Soboti 15, v Radencih in v Lendavi pa 14 stopinj Celzija. Jutri dopoldne bo večinoma jasno, popoldne pa bo nekaj več oblačnosti. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 5, najvišje dnevne od 19 do 23 stopinj Celzija. V naših krajih bo zmerno jasno s temperaturami od 5 do 6 stopinj. Popoldne bo prav tako precej sončno, temperature pa se bodo dvignile do 20 oziroma 21 stopinj.
V četrtek bo pretežno jasno, jutranje temperature se bodo gibale okoli 6. Popoldne se bo živo srebro dvignilo do 22 stopinj nad ničlo. V petek bo zmerno oblačno, temperature pa se bodo gibale od 9 do popoldanskih 20 stopinj Celzija. V soboto bo pretežno jasno, z jutranjimi temperaturami okoli 5 in popoldanskimi okoli 23 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin si oglejte na naši spletni strani www.tvideja.si. Nasvidenje, do prihodnjič!